Pozdravljeni. Po veliki nagradi Azerbajdžana je prišlo na moj naslov kar nekaj vprašanj, ki so se vse glasile približno tako. Kaj se dogaja z zanesljivostjo pri skuderiji Ferrari? Danes bom skušal dati svojo osebno interpretacijo. Na začetku bi rad poudaril, da sam nimam vpogleda v vse tiste podatke, ki so potrebni za nek dokončen odgovor, kaj se dogaja v skuderiji Ferrari. Menim, da bodo samo posvečeni inženirji imeli vpogled v prej citirane podatke in seveda dele, ki so bili poškodovani, ter bodo skušali čim prej dobiti nek konkreten odgovor ter seveda rešitev. A vseeno, mnogi navdušenci in navijači v bistvu si zaslužijo nek odgovor, kaj se dogaja. Zato bom predstavil mojo osebno teorijo, ki temelji na logičnem sklepanju in seveda povzame vse tisto, kar je bilo objavljeno in predvajano na raznih medijih. Treba je še poudariti nekaj. Namreč ločiti moramo med tistim, kar se je dogajalo pri ekipi Red Bull na začetku te sezone in tistim, kar vidimo v zadnjih velikih nagradah pri skuderiji Ferrari. Seveda, tudi pri Red Bullu so imeli težave z zanesljivostjo, ampak šlo je za napake na perifernih elementih, prav tako važnih, kajti povzročili so odstop, ampak rešitev je bila tu bistveno bolj enostavna in predvsem hitrejša. Videli smo, na primer, da so imeli težavo s črpalko z gorivom. Tistem, kar smo lahko prebrali, je bila težava pravzaprav v ohišju same črpalke. Ko je to ohišje prišlo v stik z novim gorivom, je bilo gorivo dovolj jedko, da je to ohišje pravzaprav razžrlo in tako prišlo do tiste kontrolne elektronike, ki upravlja samo črpalko. Ko se je zadeva pokvarila, pač ni več delovala. A rešitev je bila dokaj enostavna. V 3D tehniki so lahko natisnili malce debelejše ohišje črpalke in tudi črpalko so lahko zamenjali med soboto in nedeljo. Seveda pod budnim očesom tehničnih delegatov FIA. To dovoljuje pravilnik. In videli smo, da po prvem presenetljivem trenutku so se dokaj hitro pobrali. V skuderiji Ferrari bomo videli, da so lahko vzroki za odstope bistveno bolj resni in nekako zbrani v tistih glavnih elementih in ne perifernih. Danes si bomo gledali, kaj se je pravzaprav lahko zgodilo na bolidu Carlosa Sainza mlajšega in seveda tudi na Ferrariju številka 16, ki ga ima seveda Charles Leclerc in to pri obeh odstopih, v Španiji in onem v Azerbajdžanu. Začnimo s Sainzem. Uradna razlaga je, da Carlos Sainz je odstopil zaradi napake v hidravličnem sistemu. In od tu lahko začenjamo razvijati našo teorijo. Že v samem komentarju sem malce omenil, da hidravlični sistem v glavnini upravlja samim menjalnikom in sklopkom. In seveda tudi pri ponovljenem posnetku odstopa Carlosa Sainza mlajšega smo videli, kot da bi ostal brez pogona, nobenega dima, nobenega signala, kot smo ga videli na primer pri Charlesu Leclercu. In sam sem že v komentarju dejal, da možen vzrok so vibracije. Sedaj bo marsikoga izmed vas zanimalo zakaj. Kolikor pogledamo
bolid Formule 1 in zopet SF70H, si moramo predstavljati, da tu je nosilnih kar nekaj elementov. Primer, zadnje obese so pritrjene na ohišje menjalnika. Ohišje menjalnika je približno tu pritrjeno na blok motorja z notranjim izgorevanjem. In na drugi strani je blok motorja z notranjim izgorevanjem pripet na samo šasijo z ogljikovih vlaken. In na progi, kot je bila tista v Bakuju, je bilo prvič kar nekaj skakljanja in drugič na sami asfaltni površini kar nekaj grbin. Torej, videli smo tudi mi na samih posnetkih, da je bilo kar nekaj poskokov vseh bolidov prisotnih na štartnem razporedu. Ta energija se je seveda prenašala preko pneumatik in platišč na samo petje, vzmetenje, tudi na to preko ohišja menjalnika na motor z notranjim izgorevanjem in seveda šasijo. Verjetno ste opazili na posnetkih iz zgornje kamere, da je na primer čelada voznika poskakovala, ko je ta vozil po ravninah. Te vibracije tudi v zadnjem delu so lahko v določenem elementu tudi poškodovale hidravlični sistem. Sedaj se bo marsikdo začel spraševati, ali je res potrebno samo nekaj tresljajev, da se tako kritično poškoduje hidravlični sistem. Videli smo v letošnji sezoni, da se ekipe trudijo znižati maso. In kot sem že mnogokrat dejal, vsak gram šteje. In mogoče je prišlo do neke mejne dimenzioniranosti nekega elementa, nekega hidravličnega voda, ki je tu bil pod velikim stresom, kar se tiče samega materiala in začel izgubljati tiste predpisane lastnosti. Namreč marsikdaj pozabimo na neko dejstvo. Pretikanje med eno in drugo prestavo v Formuli 1 je izjemno hitro. Tudi zaradi tega, ker je tlak v samem hidravličnem sistemu tam okrog 220 barov. Dovolj je bilo, da so tresljaji nekako načeli določen del hidravličnega sistema, nato je tlak v notranjosti poskrbel za vse ostalo. In to je nekaj, kar se ne bi smelo zgoditi, ukolikor bi bilo vse dimenzionirano tako, kot je treba. In seveda, možna je tudi človeška napaka, da so nekaj slabo pritrdili, da nekaj niso dovolj stisnili. Sam sem pogledal poročilo tehničnih delegatov FIA, kaj se je pod njihovim budnim očesom zamenjalo med soboto in nedeljo. Pri skuderiji Ferrari nič. Torej, ukolikor je prišlo do nekega napačnega montažnega procesa pri bolidu Carlosa Sainza mlajšega, se je to zgodilo pravzaprav pred tretjim prostim treningom. In dvomim, da se napaka ne bi pojavila že prej, kajti kvalifikacije kot take so izjemno stresne. A vidimo lahko, da ta napaka se bo pojavljala pri drugih ekipah, ki uporabljajo menjalnik skuderije Ferrari, in tu govorim na ekipo Haas, kolikor v naslednjih velikih nagradah ne bo kakšnih izboljšav. A tu je treba poudariti še nekaj. Namreč pravilo take napake terja čas. Menjalnik je odlitek. Torej, tudi če ugotovijo pri skuderiji Ferrari, da je neka stena v bistvu pretanka, je treba narediti celoten proces in izdelati nov del.
kar terja čas. In časa, če pogledate koledar, pravzaprav ni veliko. Sedaj se bomo pa ozrli na težave, ki jih je imel Charles Leclerc. Najprej na tisto v Španiji, ker mu je odpovedal turbokompresor ter element MGUH. Marsikdaj se lahko zgodi, predvsem v serijski proizvodnji, da pride praktično do končnega izdelka, ki ima tovarniško napako. Seveda obstajajo kontrole kvalitete, ampak zmeraj se lahko nekaj spregleda. In to je bila tudi ena izmed možnih teorij, zakaj pri Charlesu Leclercu je odpovedal sorazmeroma svež turbokompresor. Scuderia Ferrari ima seveda zunanjega dobavitelja, ki ima svojo kontrolo kvalitete, in tudi scuderija vsak prejet del še enkrat pregleda, ukolikor ustreza tistemu, kar so naročili. A možno je, da se zgodi. Sicer to, da popusti turbokompresor, je seveda vsakomur izmed nas malo bolj razumljivo, če vzamemo v obzir, da se le ta vrti lahko tudi 150 tisoč obrati na minuto. Seveda ta je povezan z elementom MGUH, ki mu pomaga, da se zavrti do tistih vrtoglavih 150 tisoč obratov v minuti in seveda po drugi strani, ko doseže tisti režim, izvaja električni tok. Prav tu je lahko vzrok, zakaj je popustil. Namreč, ko je prišel na izjemno visoko število obratov, je lahko popustil material, bilo slabo mazanje ali kaj podobnega, kar je vodilo praktično do odstopa. Sicer Charlesu Leclercu se ni pokvaril motor z notranjim izgorevanjem, njegov bolid se je lahko peljal naprej, ampak ni imel stisnjenega zraka, ki je bistven za dosego določene moči samega pogonskega sklopa. Ampak na to po veliki nagradi Monaka, kjer ni praktično nobenih visokih zahtev od pogonskega sklopa, smo prišli v Baku. Charles Leclerc je vgradil nov turbokompresor, na katerega so pač namestili tisti MGUH iz prvega seta. Motor z notranjim izgorevanjem je bil po vsej verjetnosti oni drugi, sorazmerno svež iz velike nagrade Miamija. In videli smo znan modrikast dim, ki v večini primerov pomeni odpoved motorja z notranjim izgorevanjem. In o tem smo govorili v samem komentarju. Sedaj se lahko začnemo spraševati, ali je možno, da praktično v 3 velikih nagradah so pri Ferrariju imeli dvakrat težavo s kontrolo kvalitete. Možno je, ampak po mojem osebnem mnenju je izjemno malo verjetno. Ampak ti dve okvari imata lahko kaj skupnega? V mojem osebnem mnenju ja. Možnost, da se kaj takega zgodi v izjemno kratkem intervalu, je izjemno visoka, ukolikor se elementi nekako nahajajo na izjemno visokem režimu vrtenja. Seveda, turbina oziroma turbokompresor okrog 150 tisoč obratov v minuti, motor z notranjim izgorevanjem, pa tam lahko na 11.100 do 11.500. Bistveno več kot naprimer pri konkurenci, kar po svoje je tudi logično. Ste opazili, Charles Leclerc je izjemno dober na samih kvalifikacijah. Čeprav smo v predhodnih prispevkih že ugotavljali, da Ferrari, kar se tiče pospeševanja in končnih hitrosti, ni v vrhu in ni primerljiv naprimer z Red Bullom. Ukolikor želimo omiliti to hibo pospeševanja in seveda končne hitrosti, imamo v bistvu 3 poti, katerih se lahko lotimo.
zniževanje mase, do tiste minimalne dovoljene, zniževanje samega zračnega upora, kar pri skuderiji Ferrari nismo videli, ali pa zvišanje moči samega pogonskega sklopa, kar se enostavno doseže z dvigom vrtljajev, seveda ob večji porabi goriva. Ampak to bi bila lahko razlaga, zakaj je Charlesu Leclercu praktično v 2 zaporednih dirkah, ko je rabil drugi komplet pogonskega sklopa, se je pravzaprav zgodilo to, kar smo videli na naših ekranih. In rešitev za to težavo je lahko izjemno enostavna. Znižati režim vrtenja. Namreč že naslednji vikend imamo veliko nagrado Kanade in sam dvomim, da bi pri skuderiji Ferrari dobili rešitev tako enostavno in tako hitro. V naslednjem mesecu imamo 4 dirke. In težava je v tem, da pogonski sklopi, kar se tiče razvoja, so zamrznjeni. Torej, kakšnih drastičnih sprememb in ne smejo narediti. Zato je tudi težava pri skuderiji Ferrari bistveno večja, kot je bila pri Red Bullu. Tam smo govorili o periferiji, tu govorimo o glavnem elementu. In tudi zato ne bi bil presenečen, če bi morda na kvalifikacijah Charles Leclerc izgubil delček svoje prednosti, kajti tako bi pridobil na sami zanesljivosti. Ampak, kot sem povedal na samem začetku, gre za moje osebno videnje in mojo razlago, seveda pri teh omejenih podatkih, ki so mi na voljo. Upam, da sem mnogim izmed vas tudi odgovoril. Hvala za vašo pozornost ter seveda nasvidenje.